Ok, torej zdaj, predno bomo nadaljevali s snovjo. Če se spomnite, smo rekli, da bomo potem pričeli tukaj z aktivnimi vezi. Mogoče samo na hitro, da pokažem primer mogoče uporabe, to, kar smo delali prejšnjič. Torej, ko smo si pogledali dva filtra, en je bil low pass filter in pa high pass, torej nizkofrekvenčni prepustni filter in pa visokofrekvenčni prepustni filter. In zdaj, na primer, da imamo tukaj zdaj na levi strani, tukaj v levem stolpcu, je prikazan nek vhodni signal, to je tukaj levo zgoraj. In recimo, da imamo nek signal z neko nižjo frekvenco, to je tukaj spodaj nakazan, tale rdeč tukaj, ki pa je še nekoliko recimo zašumljen z nekim drugim signalom, z neko motnjo, ki je tukaj spodaj nakazana z modro, torej v bistvu tukaj, kar tukaj zgoraj vidimo, ta vhodni signal je v bistvu kar seštevek teh spodnjih signalov tukaj. Torej imamo en signal, ki ima nižjo frekvenco, pa en, ki ima višjo frekvenco. In nas potem zanima, zdaj, kaj se zgodi, če uporabimo low pass filter. Zdaj pričakujemo, da bo bolj prepuščen signal, ki ima seveda nižjo frekvenco, tale signal z višjo frekvenco bo pa njegova amplituda precej bolj atenuirana, torej zmanjšana. In če zdaj pogledamo, recimo, če tukaj zdaj odkrijem, tukaj na desni strani se bo zdaj prikazal pa potem odziv, to, kaj smo recimo tudi teoretično računali, oziroma v bistvu, kaj smo računali, to, kaj je tukaj napisano, to je prenosna funkcija low pass filtra in potem, kaj se dogaja z razmerjem amplitud izhodnega in vhodnega signala in kaj se dogaja z faznim zamikom med izhodnim signalom in pa vhodnim signalom. In tukaj vidite potem, da zdaj, recimo za ta dani primer, da se potem po prehodu skozi ta low pass filter se v bistvu amplituda tega signala, ki ima nizko frekvenco, skoraj nič ne spremeni. Tukaj vidite mogoče majhna razlika, malo se atenuira, ampak skoraj nič. Medtem ko se pa seveda amplituda tega signala z visoko frekvenco precej bolj zaduši oziroma zmanjša. In na ta način smo potem v bistvu vsaj relativni delež pri tem zgornjem signalu amplitude šuma, če je tale, kot rečeno, tale modri signal, če to predstavlja šum, smo zdaj s pomočjo takšnega low pass filtra potem precej zmanjšali, tako da smo potem na ta način izboljšali, na primer, razmerje signala proti šumu, ki pa tukaj na desni vidite, da imate zdaj, da imamo zdaj v bistvu odziv, ki je precej manj zašumljen, ta amplituda tega šuma je precej nižja. Tukaj zdaj na izhodu zdaj kažem samo, kaj se dogaja z amplitudo. Zdaj, če bi še upoštevali fazni zamik, potem bi pa videli potem, da imamo še nek fazni zamik v temle signalu. Zdaj tega zdaj na vajah prav ne bomo veliko računali, dejansko bomo se bolj ukvarjali samo z kaj se dogaja z amplitudo. Torej, to je samo primer uporabe. Zdaj, drug primer bi bil potem, recimo, če bi imeli enak tale vhodni signal, pa bi nas zdaj zanimal, na primer, bolj signal tale z višjo frekvenco, torej kot da bi zdaj imeli ta zanimiv za nas signal skrit tukaj z to visoko frekvenco, tale signal tukaj z nižjo frekvenco pa je bil neki nosilni, na primer, signal. Tako da, če želimo zdaj iz tega izluščiti samo ali pa večinoma samo signal z nižjo frekvenco, potem bi pa uporabili high pass filter. In tukaj tudi potem vidite, da potem v tem primeru se seveda ta signal z visoko frekvenco, se njegova amplituda zelo malo spremeni, se skoraj ne spremeni, medtem ko se pa amplituda signala z nižjo frekvenco ustrezno precej zniža, tako da potem dobimo na izhodu takšen signal. Seveda s prilagajanjem potem tega parametra tau pri tem high pass filtru bi lahko potem še izboljšali tale odziv, da bi bil potem tale bila amplituda signala z nižjo frekvenco še bolj atenuirana in bi potem tukaj na izhodu dobili skoraj ali pa večinoma samo delež signala z visoko frekvenco. Torej, samo toliko sem želel pokazati primer uporabe, tako da zdaj pa mogoče kar nadaljujemo z aktivnimi vezi, oziroma niti ne nadaljujemo, v bistvu bomo pričeli z aktivnimi vezi. Torej, do zdaj, kar smo si pogledali, so bila to vse, ta dva primera, sta bila primera pasivnih vezi, torej so bile veze sestavljene iz pasivnih elementov, kot smo rekli, kot so upor, kondenzator, induktor, torej tuljava. Zdaj, pri aktivnih vezih je pa
osnovni element, ki definira, da imamo neko aktivno vezje, je v bistvu tako manj operacijski ojačevalec. Torej, večina vas verjetno o tem še nekaj veliko slišala, najbolj mogoče pri predavanjih kaj, ampak samo pri recimo, predavanjih iz fizike, kjer smo že kaj slišali tudi o elektroniki pa nekaj osnovnih stvari v vezi o operacijskih ojačevalcih, običajno nismo nič govorili. Zdaj v angleščini običajno tole pač se imenuje operational amplifier, čeprav običajne se pa uporablja tale kratice, tako da se pogovorno pol govori o op-ampih. In zdaj, kako takšen operacijski ojačevalec zgleda oziroma kako zgleda njegova nekaj znak, recimo, nekako takole, takšen trikotnik je. In zdaj, tile operacijski ojačevalci imajo skupno tri priključke, recimo temu, imajo en izhod, torej tukaj bom zdaj narisal izhod, recimo imamo tukaj izhodno napetost in imajo dva vhoda, enega označimo z plus, drugega z minus. Tale vhod plus, mogoče tukaj lahko napišem, na primer, da imamo tukaj na tem vhodu, kjer je označen s plus, imamo vhodno napetost, pa jo označimo na primer z u plus v tem primeru. Tale vhod, ki je označen z minus, pa dajmo napisati, da je tole v bistvu napetost na tem vhodu u minus. Zdaj, tale skupna, ali pa dejanska vhodna napetost je pa v bistvu razlika teh napetosti. Torej, vhodna napetost, bom tukaj napisal, torej vhodna, je pa enaka potem v bistvu u plus minus u minus, zato ker to je lastnost operacijskega ojačevalca, zato imamo tukaj tudi ta dva vhoda, ki sta označena en z plus, en z minus. Tale z plus se imenuje neinvertirajoči vhod, zato ker kakšnokoli napetost, signal, ki vodimo na tale vhod, se mu predznak, se tej napetosti oziroma temu signalu predznak ne spremeni, če pa vodimo nek signal tukaj na tale minus, to je pa invertirajoči vhod, mogoče tole napišem tukaj, torej tole je invertirajoči. Pri tem vhodu se pa dejansko predznak napetosti v tem operacijskem ojačevalcu spremeni, torej se pomnoži z minus ena in tako da potem govorimo o vhodni napetosti kot razliki napetosti med tema dvema vhodoma, torej u plus minus u minus, torej to je tale minus je invertirajoči vhod, plus pa je potem neinvertirajoči vhod. In zdaj, kakšna pa zdaj lastnost tega operacijskega ojačevalca, torej kakšna je pa potem zdaj izhodna napetost, torej prenosna funkcija, ki smo zdaj običajno označili stroškem kot veliki H od S, se za operacijske ojačevalce zdaj v literaturi običajne označi v stroškem z A od S, torej A od S bi bila potem prenosna funkcija operacijskega ojačevalca, prenosna funkcija, tako da bi potem v splošnem lahko zapisali, da za izhod iz operacijskega ojačevalca velja, da je enak prenosni funkciji A od S krat, tako kot smo navajeni, seveda vhodna napetost, kot rečeno, to je pa v bistvu v splošnem razlika u plus minus u minus. Torej, to je zdaj definicija, recimo temu, ali pa uvod v tale operacijski ojačevalec. Zdaj se bomo pogledali nekaj lastnosti, ki jih bomo potem kasneje potrebovali pri analizi vezi in primerov uporabe operacijskega ojačevalca v vezi, oziroma v filtrih. In sicer zdaj splošno lahko zdaj govorimo o recimo realnih operacijski ojačevalci ali pa idealni. Zdaj pri analizah, ki bomo delali potem kasneje, bomo vedno prizeli, da imamo idealne operacijske ojačevalce, zato ker je potem seveda analiza precej bolj enostavna. Zdaj za realne, mogoče zdaj bomo tukaj napisali nekaj lastnosti, pa bomo potem primerali za realne pa idealne, tako da recimo ena lastnost, prva recimo, da si povedemo, kaj je sploh tale prenosna funkcija, torej v splošnem za realne velja, da je prenosna funkcija A od S je neka realna amplituda, to je kot neko število, nekaj a nič, krat prenosna funkcija
low-pass filtra. Torej, dejansko se obnašajo kot realni, kot neki low-pass filtri, meni, da signale z nizkimi frekvencami do neke robne frekvence prepuščajo nespremenjene, razen seveda tale ojačevalni faktor, tale A nič, to nisem povedal, tale A nič imenujemo ojačevalni faktor. V splošnem, tale celotno prenosno funkcijo pri operacijskih ojačevalcih imenujemo ojačevalni faktor, kot rečeno realni, to ni za samo številka, ampak je prav neka funkcija, ki je odvisna od frekvence. Pri idealnih, tukaj moče še to napišem, je pa tale prenosna funkcija kar samo konstanta, tale A nič, ki je pa tole, temu rečemo, ojačanje. Enako tudi pri realnih tale A nič se imenuje ojačanje. In zdaj, red velikosti za ta faktor ojačanja je odvisen seveda od operacijskega ojačevalca, ampak je tam nekje 10 na 5 do 10 na 6 je ta red velikosti ojačena. To zdaj seveda ne pomeni, da naprimer tukaj skoraj, ki imamo to definicijo, torej kaj dobimo na izhodu, je ta, naprimer za idealne ta red ojačanja krat vhodna napetost, seveda ne pomeni, da zdaj, če imamo 1 volt vhodne napetosti tukaj, nam bo tem na izhodu dobili, ne vem, megavolte, ampak to samo pomeni, da da zelo majhne te vhodne napetosti potem ojača s temle ojačanjem. Zdaj, če bi imeli pa seveda vhodno napetost večjo, recimo, ne vem, volt, potem bi pa tukaj na izhodu dobili, to samo mimo gledeto, zdaj za nas ni tako pomeno, ampak bi na izhodu dobili zaradi tega visokega ojačanja potem nasičenje. Torej bi potem dosegli neko izhodno napetost, neko maksimalno možno, ki lahko nekdani operacijski ojačevalec generira. Zakaj tukaj, recimo pri tej skici tukaj zgoraj, nisem narisal, je, da dejansko imajo še vsaj 2 vhoda, tako da morda samo še tole narišem, če jih boste morda kdaj kje zasledili, jih narišemo običajno tukaj ob straneh. To je pa v bistvu napajanje, zdaj, ker to je aktivno vezje, tale del, tale operacijski ojačevalec rabi neko svoje neodvisno napajanje, tako da potem običajno tukaj ob straneh označimo tole kot napajanje. Zdaj, v vezjih, ki jih potem dejansko analiziramo, se teh, to, kaj sem tukaj v sijem narisal, se zaradi preglednosti to ne nariše. Tako da recimo tukaj bi bilo naprimer napajanje minus 5 pa plus 5 voltov, naprimer, tako da bi bila potem tale izhodna napetost potem najbrž omejena z maksimalno napetostjo na napajanje. Torej, to je, kaj se tiče prenosne funkcije in pa tega ojačanja. Zdaj, kot tu sem napisal tale red velikosti za A nič, 10 na 5, 10 na 6, zdaj problem tega ojačanja, oziroma tega ojačevalnega faktorja A nič je, da to dejansko ni prav zares konstanta pri realnih, ampak je to neka funkcija, recimo, tako napisati, to je neka funkcija zunanjih vplivov, recimo temperature, tudi v kakšnem vezju uporabljamo operacijski ojačevalec, to recimo z kot impedanca, pa morda še kakšnih drugih parametrov, na katere nimamo vpliva. To je en problem tega A nič, torej tega ojačevalnega faktorja. Drug problem pa je tudi ta, da tudi če bi imeli zdaj 2 enaka operacijska ojačevalca, torej da bi imeli iz neke tovarne, kjer proizvajajo operacijske ojačevalce, bi vzeli 2 enaka, se izkaže, da zaradi procesov proizvodnje ni možno zelo natančno nadzirati tale faktor ojačanja, zato vedno dajo neko območje vrednosti tega faktorja ojačanja. Tako da to ni neka dobro definirana količina, zato vedno podamo kot neko območje reda velikosti, kakšno ojačanje pričakujemo za neke dane operacijskega ojačevalce. Torej, to je ena stvar. Potem, kaj še dve lastnosti, v bistvu, ki bomo potrebovali v bistvu pri analize vezi, je pa sledeče, je pa vhodna in pa izhodna impedanca. Zdaj, vhodna impedanca, mogoče najprej. Torej, vhodna impedanca, to je pomeni impedanca tukaj pri teh vhodih v neinvertirajoči pa invertirajoči vhod, je dejansko zelo velika, torej za realne
je ta vhodna impedanca, če jo kar takole z Z označim z plus ali pa z minus, za oba vhoda, je reda velikosti tam teraomen, torej 10 na 12 ohmov. Zdaj za idealne, če tu na desni naprej nadaljujem za idealne, tukaj je pa vhodna impedanca neskončna. Torej gre proti neskončno. To pomeni hkrati tudi, da za idealne, na primer, doben tok ne bo tekel tukaj v teh vhode. Torej, če moče tukaj še enkrat narišem posebej, torej, če imamo operacijski vračevalec z tema dvema vhodoma, pa tukaj en izhod, potem tok v tale neinvertirajoči oziroma tok v invertirajoči vhod bo vedno enak nič, zato ker je vhodna impedanca neskončna pri idealnih. Pri realnih je pa ta tok spet odvisen od operacijskega odčevalca, ki bi ga uporabljali. Naprimer je pa, samo takole za občutek, je pa reda tam pikoamperi, recimo pikoamperi, tudi femtoamperi, torej, recimo, red velikosti. Nekaj takega. Zelo majhni tokovi, ki tečejo v vhod takšnega operacijskega odčevalca, kar hkrati pomeni, v bistvu, da kakšnokoli vezi, ki imamo vezano na takšen operacijski odčevalec, ta operacijski odčevalec zelo malo vpliva na to veze, zato ker zelo malo moči v bistvu črpa iz tega veze, zato ker so zelo majhni tokovi, ki tečejo v vhod. Potem pa imamo še izhodno impedanco, za izhodno impedanco, to pa bom takole napisal z izhodna tukaj, ta je pa zelo majhna. Ta je pa reda velikosti nekaj miliomov za realne, medtem ko pa za idealne, pa potem lahko rečemo, da je praktično enaka nič, da gre proti nič ohmov. Če bi pisal tukaj še enote. Ne? Tako da to bomo dejansko uporabljali. Torej, kaj bomo zdaj pri analizah uporabljali? Zdaj na primerih boste potem videli, uporabljali bomo tole, torej, kot rečeno, uporabljali bomo, vedno bomo prevzeli, da imamo idealne operacijske odčevalce, torej vedno bomo prevzeli, da ni dobenih tokov v vhod operacijskega odčevalca. In pa še to, kaj bomo zdaj pokazali, še eno lastnost, to moram pa za najprej pokazati, ki pa ni prav zares lastnost operacijskega odčevalca, ampak je lastnost posebnega vezja, ki ga uporabljamo skupaj z operacijskim odčevalcem. Tako rečeno, sam po sebi operacijski odčevalec ni nujno zelo uporaben, predvsem zaradi tega, ker tale odčevalni faktor tukaj ni dobro definiran. In če bi zdaj imeli neko veze, pa bi samo operacijski odčevalec uporabljali samo kot, da nam ojača s tem faktorjem 10 na 5, pa bi potem isto veze uporabljali, pa bi zamenjali z enakim operacijskim odčevalcem, ne bi dobili na izhodu enakega odziva, zato ker, kot rečeno, tale A nič ni konstanta, ni dobro definiran, ne samo zaradi teh parametrov, ampak tudi zaradi parametrov pri izdelavi takih operacijskih odčevalcev. Tako da na videz mogoče ni tako zelo uporaben, zato se pa uporablja v posebnih vezih, v posebni vezavi, to se tudi na predavanjih zagotovo omenili, in sicer to je pa tako na negativna povratna zanka. Torej, mi bomo gledali primere, vedno samo uporabe operacijskih odčevalcev v negativni povratni zanki. Seveda so tudi primeri, ker ne rabimo uporabiti negativne povratne zanke, ampak teh primerov, to so že specifični primeri, tega mi ne bomo delali. Mi bomo samo posebejali uporaben operacijskih odčevalcev v negativni povratni zanki. Zdaj, kaj sploh je negativna povratna zanka? Vzamemo operacijski odčevalec, rečeno imamo dva vhoda, pozitivni pa negativni, oziroma neinvertirajoči pa invertirajoči vhod. Potem pa vodimo tukaj na tale neinvertirajoči vhod, vodimo napetost, naprimer pa jo tukaj dajmo označiti trenutno z naprimer U1. Tukaj imamo izhodno napetost, potem pa naredimo sledeče, da izhodno napetost tukaj vodimo nazaj na tale invertirajoči vhod.
tako da temu rečemo potem negativna povrat, negativna zato, ker pač vodimo nazaj na tale invertirajoči vhod, povratna pa, ker vodimo izhod iz opresnega očevalca nazaj na vhod. Zdaj, v splošnem seveda ne bomo zdaj samo vodili nazaj te napetosti, torej da bi samo priključek naredili, ampak bomo v tej negativni povratni zanki še kakšno vezje v splošnem uporabili in potem izhod iz tega vezja potem vodili na tale invertirajoči vhod. In tole vezje, ki sem tukaj zdaj v splošnem, kot tole škatlo tukaj narisal, bo zdaj v splošnem imelo neko prenosno funkcijo, pa recimo, da jo označimo z F kot S. In to je zdaj v splošnem oblika negativne obratne zanke. In zdaj, zakaj je to uporabno v tem primeru za operacijski uporabi operacijskega očevalca? Tole bomo pa sedaj pokazali. In sicer takole, da zdaj, ko imamo takšno vezje, kaj nas zdaj zanima, je kakšna je zdaj dejansko prenosna funkcija celotnega vezja. Ker zdaj očitno prenosna funkcija tega vezja, ki imamo tukaj s to negativno obratno zanko, več ne bo prenosna funkcija samo operacijskega očevalca, ampak bo najbrž nekoliko drugačna. In zdaj se spomnimo, da smo rekli, da je prenosna funkcija v splošnem, smo rekli, je definirana kot razmerje odziva, torej v bistvu izhodne napetosti in pa vhodne napetosti. Zdaj, kaj je zdaj vhodna napetost? V tem primeru je samo tale U1 zdaj v našem primeru. Tukaj vodimo naš signal, ne? To je za naš vhod, to je naš signal, ki ga vodimo na vhod v tole vezje tukaj. Torej v principu, če ima zdaj operacijski očevalec sicer res dva vhoda, tole vezje, ki zdaj želimo ga analizirati, mogoče še tole skiciral, tole, kar sem zdaj obkrožil, za tole celotno vezje zdaj iščemo prenosno funkcijo H/S. In po definiciji je to U izhodna deljeno z vhodno, ki smo pač tukaj z U1 označili, lahko bi tudi U vhodna označili. Torej, tole zdaj iščemo. Zdaj, tole bomo pa iskali takole, da pogledamo, sedaj, vemo, kako se obnaša tale operacijski očevalec, to smo napisali tukaj zgoraj, to je njegova prenosna funkcija tukaj, tale A/S, torej A/S, kot U vhodna, je na izhodu. Zdaj moramo poiskati, kakšna je napetost tukaj v njegovem vhodu, v invertirajočem vhodu. Torej, recimo, dajmo tole tukaj označiti z U-vijuga. U-vijuga je napetost tukaj pri invertirajočem vhodu. Zdaj, kakšna je pa ta napetost U-vijuga? Najprej tole dajmo pogledati. U-vijuga. U-vijuga hitro vidimo, da je enako prenosna funkcija tega vezja tukaj v povratni zanki, zato ker tukaj zdaj vodimo samo tole izhodno napetost kot vhod v tole vezje, ki ima prenosno funkcijo F/S, torej tukaj imamo še vedno U izhodno. Na izhodu iz tega vezja pa bomo imeli potem U vijuga, ker vodimo samo naprej, tukaj je vse enaka napetost U vijuga. Torej U vijuga bo potem takem enako prenosni funkciji F/S krat U izhodna. To velja v tej negativni povratni zanki. To je zdaj ena stvar. Zdaj pa lahko uporabimo lastnost, oziroma vemo, kako se obnaša operacijski očevalec. Lahko napišemo sledeče. Smo rekli, da je U vhodna na operacijski očevalec, ki je pa enaka razliki napetosti na neinvertirajočem pa na invertirajočem vhodu, torej U1, ki je napetost na neinvertirajočem vhodu, minus napetost na invertirajočem vhodu, to je U vijuga, krat prenosna funkcija tega operacijskega očevalca, za katerega smo rekli, da bomo zdaj kot idealnega bomo prevzeli, da ima kar konstantno vrednost, ki gre proti neskončno, bomo kar kot A pisali, ne bomo z A nič pisali, zaradi preglednosti, je enako potem napetosti na izhodu. In kakšna je napetost na izhodu? Je U izhodna. Tole bomo dobili. U vijuga smo pokazali, da je enako temu tu skoraj, pa to dajmo vstaviti, pa imamo tukaj potem U1 minus tale prenosna funkcija F krat U izhodna krat tale velik faktor A je enako U izhodna. Zdaj iščemo pa razmerje U izhodna z U1. Bomo dobili na levi potem tale faktor A krat
v ena, na desni pa imamo kot tale faktor tukaj za u izhodno, na levi dam na desno, pa u izhodno izpostavim, dobimo potem tukaj ena plus a krat f, oziroma potem iz tega sledi, da je prenosna funkcija za tole veze zgoraj, s to negativno povratno zanko, je potem enako, smo rekli, razmerje u izhodna z u ena, je to je potem enako tale odčevanje faktor a deljeno z ena plus a krat f, torej to je zdaj še rešitev, torej še nismo do njega približka uporabili, zdaj pa kot rečeno bomo rekli, da ker imamo idealni operacijski ojačevalec, gre tole ojačanje a proti neskončno. Zdaj, ker gre a proti neskončno, potem bo tale a krat f bo veliko večji od ena, tale enka tukaj je zanemarljiva, mislim, da potem tole, tale faktor ojačanja, ki v realnih primerih ni dobro definiran, je zelo velik, ampak ni dobro definiran, se nam pokrajša tale a tukaj. In potem vse, kaj dobimo, je, da je potem prenosna funkcija zdaj za idealnega, za idealne operacijske ojačevalce, potem v tem primeru, ko imamo negativno povratno zanko te oblike. Tole smo dobili. Torej, tukaj zdaj se kaže potem uporabnost negativne povratne zanke, je ravno to, da potem dobimo na izhodu oziroma v splošnem prenosno funkcijo tega vezja tukaj z negativno povratno zanko, ki je neodvisna od faktorja ojačanja. Da ne vidiš, bi rekli se, najbrž lahko tudi brez uporabe tega operacijskega ojačevalca nekako sestavimo vezje iz pasivnih elementov. Tukaj morda nisem omenil, tukaj v tem vezju, tukaj, ki smo ga s prenosno funkcijo f od s označili, to bodo seveda neka vezja sestavljena iz pasivnih elementov večinoma. Bi najbrž lahko tudi sestavili vezje, pasivno vezje, ki bi imelo pa prenosno funkcijo ravno enako 1 z f. To je sicer najbrž res, ampak zdaj, kaj smo pa pridobili s tem, da smo uporabili tale operacijske ojačevalce, pa tole, da je, kot rečeno, vhodna impedanca tukaj je zelo velika, torej v bistvu tole veze, ki smo ga tukaj narisali, praktično ne vpliva na veze, ki bi bilo tukaj pred temle vezjem, torej da meni tok ne teče v idealnem primeru, v tale operacijske ojačevalce, hkrati pa imamo tukaj na izhodu v bistvu izhodno impedanco, ki je gre proti nič, tako da deluje v bistvu operacijski ojačevalec kot nek idealni tokovni vir. Tako da to je recimo temu ena izmed pozitivnih stvari uporabe operacijskega ojačevalca. Zdaj pa, kot rečeno, še ena lastnost, ki je prej tukaj nismo omenili, ker to zdaj ni lastnost operacijskega ojačevalca, ampak je lastnost tega vezja, torej, če imamo negativno povratno zanko. In sicer si poglejmo te dve napetosti tukaj na vhodu tega operacijskega ojačevalca, torej, poglejmo si tole napetost u ena pa u vijuga. Zdaj, kaj smo pokazali, tukaj zgoraj je, da je u vijuga, to tukaj imamo v rdeče napisano, da je u vijuga, to je v bistvu napetost na invertirajočem vhodu, je enaka prenosni funkciji f v negativni povratni zanki krat izhodna napetost. Zdaj, kaj hkrati pa tukaj vidimo, ne, kaj pa je še velja. Zdaj, tale h, to je prenosna funkcija v sveda tej limiti, ko gre a proti neskončno, je pa po definiciji u izhodna deljeno z u vhodno, v našem primeru smo to z u ena označili. In tole smo rekli, smo pokazali, da je enako ena deljeno z f. Oziroma iz tega potem sledi, da lahko zapišemo, da je f enako u ena deljeno z u izhodno. Pa dajmo tole zdaj nazaj v izraz za u vijuga. Pa bomo dobili, da je u vijuga je enako, če je f enako temu tu, se u izhodna tukaj, pa u izhodna v imenovalcu se uničite, se pokrajšate in dobimo, da je u vijuga kar enako u ena. Kar je na vidi mogoče malo nenavadno, zato ker smo rekli, da je izhodna napetost tukaj
pa recimo iz tega operacijskega očevalca je enaka ojačevalnemu faktorju A krat razlika, v tem primeru U1 minus U vljuga, ampak če je U1 enako U vljuga nič, potem bi seveda na izhodu tudi dobili nič. Ampak seveda, tole, kar smo zdaj pokazali, velja samo za idealni operacijski ojačevalec, ker je ojačanje neskončno. A gre potem neskončno. Tako da, to je zdaj lastnost še ena operacijskega ojačevalca, ki bomo potem zdaj na primer, ki bomo potem rešili, bo potem to postalo bolj razumljivo še mogoče. Ampak, če imamo negativno, torej tole, kar smo tukaj pokazali, velja samo, če imamo negativno povratno zanko, no, in pa, če gre A, torej, če je idealni, če gre A proti neskončno, če je idealni operacijski ojačevalec. To pomeni, drugače se lahko tudi predstavljamo takole, da če imamo neko vezje, v katerem imamo operacijski ojačevalec v negativni povratni zanki, ali pa z negativno povratno zanko, potem bo skušal ta operacijski ojačevalec na svojem izhodu tukaj spostaviti takšno napetost v izhodna, da bo razlika napetosti na vhodu enaka nič, da bo šla proti nič. Torej, za kakošnokoli majhno spremembo razlike vhodnih napetosti tukaj, na obeh vhodih operacijskega ojačevalca, bo prilagodil izhodu napetost na izhodu tako, da bo razlika napetosti tukaj enaka nič. In to bomo zdaj uporabili, torej to lastnost, ki sem sedaj povedal in pa tole tu zgore, da ni dobenih tokov, v vhod bomo uporabili zdaj pri analizi vezi, torej primeri uporabe bo zdaj naslednje. To bo zdaj mogoče, to, kar smo zdaj takole splošen povedali, bo zdaj postalo mogoče bolj razumljivo na primerih. Primeri uporabe. In recimo prvi primer, naprimer, kot diferenciator. Diferenciator smo že srečali prejšnjič, ko smo gledali, če se prav spomnim, je to bil high pass filter. Mi smo rekli, da samo za določene signale za dovolj majhno frekvenco oziroma splošnem omega krat tau mora biti dovolj majhen, deluje tisto vezje integrator kot tudi diferenciator. Ampak smo rekli, da je neuporabno, ne zelo uporabno v realnih primerih, zato ker je tudi izhod ustrezno majhen, ker imamo takrat v istem območju, ker deluje kot diferenciator, če se spomnite tudi največjo atenuacijo signala na izhodu. Zdaj, v realnem primeru se pa bolj uporablja, torej dejansko pa bolj uporabljamo tole vezje z operacijskim ojačevalcem. Je zelo enostavno, imamo en vhod, torej imamo vhodno napetost, potem imamo pa tukaj na vhodu najprej en kondenzator, recimo z kapaciteto C, potem pa imamo tukaj tale operacijski ojačevalec, tukaj imamo izhodno napetost, tukaj bo, obratno, tukaj bo invertirajoči vhod minus, tukaj je neinvertirajoči vhod, torej zdaj zgoraj smo opisali ravno obratno plus minus, to zdaj se lahko spreminja, seveda samo pač moramo ustrezno označiti, kateri vhod je kateri. Ne? In potem tale neinvertirajoči vhod tukaj ozemljimo, torej direktno vežemo na neko referenco, ki bo tukaj smo rekli, če je takole kot tukaj označeno tale zemlja, to bo vedno pri nič voltih. Potem pa nam manjka še negativna povratna zanka, to pa pomeni, da tale izhod tukaj vodimo nazaj na vhod. In v tej negativni povratni zanki imamo pa en upor vezan. Ja, mislim, da bo zadeval, ampak takole. Tukaj imamo pa potem upor z upornostjo R. Dajmo to malo premakniti nižje, pa mislim, da smo prejšnjič tole za črno vse skupaj risali takole. Takole, ja. Ok, torej tole zdaj je diferenciator, pa dajmo zdaj poiskati prenosno funkcijo tega vezja, ki smo ga tukaj narisali, pa pokazati, da je to potem zares diferenciator, da se obnaša kot diferenciator.
Da se spomnimo najprej, kaj smo rekli, da če imamo negativno povratno zanko, torej negativna povratna zanka je tale zanka, v kateri je vezan tale upor, potem bo tale operacijski očevalec deloval tako, da bo na izhodu generiral takšno napetost, da bo razlika napetosti tukaj na njegovem vhodu, na obeh njegovih vhodih enaka nič, oziroma drugače rečeno, da bo napetost na invertirajočem vhodu bo enaka napetosti na neinvertirajočem vhodu. In zdaj, če vemo, zdaj v našem primeru, ker je tale neinvertirajoči vhod je vezan na zemljo, torej tukaj smo rekli, da je nič voltov, potem tudi hkrati vemo, kakšna je napetost tukaj na invertirajočem vhodu. In tudi v tem primeru bo napetost nič voltov. Zato, ker imamo tukaj nič voltov. Tako da, na primer, če bi zdaj imeli tukaj na neinvertirajočem vhodu napetost, na primer, da bi bil podatek, da imamo tukaj 5 voltov, potem bi skušal tale operacijski očevalec generirati takšno napetost na izhodu, da bi tudi na njegovem invertirajočem vhodu bilo 5 voltov. In zdaj v tem primeru, specifičnem primeru, ki imamo pa zdaj sicer ozemljen tale vhod, torej neinvertirajoči vhod, potem te napetosti nič voltov tukaj imenujemo, če boste kdaj zasledili, torej tole točko tukaj, kjer je nič voltov, imenujemo virtualna ničla. Zato, ker to ni direktno vezano na tole zemljo tukaj, ni to direktno vezano na neko ozemljitev, ampak je pač seštevek tokov, ki bodo tekli tukaj, pa tukaj nič, tako da bo tukaj ravno nič voltov. Torej virtualna, da imamo virtualna ničla. Tako se imenuje ta točka tukaj, ko imamo za nič voltov. To je za ena stvar, da smo ugotovili, kakšna je napetost tukaj v tej točki. Zdaj pa moramo pogledati še tokove. Torej, zakaj iščemo, smo rekli, da iščemo prenosno funkcijo H, torej iščemo razmerje U izhodna deljeno z U vhodno, torej tole iščemo. Ne? Torej, to je zdaj prenosna funkcija za to celotno vezje. In to zdaj, kako bomo zdaj povezali izhodno napetost z vhodno napetost, moramo pogledati še tokove, ki tečejo tukaj v tem vezju. In zdaj spet velja, tako kot pri vseh analizah, da bomo prezeli, da ni dobenega toka, ki bi tekel tukaj v izhod. Torej, v tej smeri semle tukaj ni dobenega toka, torej recimo, če to IV juga, tole enako nič, torej tukaj ne teče tok. Torej, tok bo tekel kvečemu iz vhodne napetosti, bo tekel v tej smeri skozi kondenzator proti temle nič. Potem pa imamo več načinov, kako se lahko lotimo te analize. Lahko bi rekli, da potem, ker seveda smo rekli, da tale operacijski očevalec tukaj deluje kot idealni, če imamo idealni očevalec, deluje kot idealni tokovni vir, torej tukaj neki tok teče, ampak smo rekli, da ne teče proti izhodu, torej mora teči po tej zanki nazaj. Torej bi lahko rekli, da bo tekel tok v tej smeri. Torej dajmo mogoče zdaj v tem primeru takole narediti, da torej teče v tej smeri. Torej imamo tukaj tok recimo I skozi kondenzator, bomo dali tukaj indeks C, tukaj v negativni povratni zanki, ker pač teče tok skozi upor, bomo dali pa tukaj indeks R. Torej imamo zdaj dva tokova, ki tečeta v tej smeri. In se potem sešteta. Tukaj imamo tole vozlišče, se sešteta. In zdaj seštevek bi potem moral teči, potem, če takole prevzamemo v tole smer, tukaj noter. A ne? Tukaj smo pa rekli, to pa je lastnost operacijskih olajševalcev, da ni dobenega toka v njegove vhode. To pomeni, da mora biti v bistvu potem vsota, torej I tok skozi kondenzator plus tok skozi tale upor, mora biti enako nič, če smo ga takole definirali smer tokov. Mora biti enako nič. Zakaj je tok skozi kondenzator? To je padec napetosti čez kondenzator, to je U vhodna, to je zdaj tale prvi primer, bomo spet tako na dolgo naredili, potem bomo naslednji primer hitreje. Tukaj je napetost nič voltov, to smo razbrali zaradi te virtualne ničle, torej tukaj imamo nič voltov, deljeno z impedanco. Ne? Impedanca kondenzatorja tukaj, torej impedanca kondenzatorja tukaj. Zdaj imamo pa tukaj plus tok skozi upor, zdaj tukaj smo že definirali smer, torej v tej smeri, če teče, imamo potem spet padec preko upora je U izhodna minus tok, pardon, napetost za uporom, to je nič voltov, deljeno z upornostjo ali pa impedanco tega, kar imamo tukaj v tej zanki, to pa je zdaj upornost upora R in to je enako nič.
seštevek teh dveh tokov. Teh nič voltov seveda tudi kasneje ne bomo nikoli več pisali, samo tokrat da pokažemo. In potem dobimo, zdaj, v izhodno bomo izrazili kot vhodna z nekim faktorjem in bomo dobili tukaj, da je v izhodna je enako, zdaj, če damo tole na de, ali tale vhodna z impedanco kondenzatora damo na desno, bomo dobili potem tukaj neki minus vhodna, tukaj pa imamo potem R deljeno z impedanco kondenzatora, torej tole smo dobili, torej samo tale člen tukaj vhodna z C sem dal na desno, smo dobili tale minus, pa z R sem pomnožil, dobimo tole in potem takem je prenosna funkcija H, ki je razmerje teh napetosti, to smo tu zgore napisali, je potem enako kar minus R deljeno z impedanca kondenzatorja, z impedanca kondenzatorja se spomnimo, če ne, še enkrat napišemo, enako 1 deljeno z I omega C. In to je potem, vstavimo semlja v ta rezultat in dobimo potem prenosno funkcijo minus I omega RC. To je zdaj prenosna funkcija tega vezja tukaj. In potem se spomnimo, oziroma, dajmo še, predno se spomnimo, dajmo še to napisati, da je to enako tudi minus I omega tau, ker smo že prejšnjič uvedli tale tau, da je enako R krat C. Tau je R krat C. In potem se spomnimo, da smo pokazali, da je za idealni diferencijator je prenosna funkcija ravno enaka I omega. Tako da potem tukaj dobimo v bistvu minus tau krat prenosna funkcija idealnega diferencijatorja. Torej smo pokazali, da je res prenosna funkcija tega vezja sorazmerna s prenosno funkcijo idealnega diferencijatorja, ampak še vedno imamo tukaj tale faktor tau. Torej nekaj podobnega smo dobili, kaj smo dobili prejšnjič za high pass filter, ampak s to razliko, da takrat, torej pri high pass filtru, smo morali zahtevati, da je tau zelo majhen, da bo deloval, da bo tisto vezje delovalo kot idealni diferencijator. Tukaj pa nimamo dobene zahteve za tau. Torej tau lahko si izberemo, pač kot si želimo, pa bo še vedno tole vezje delovalo kot idealni diferencijator. Seveda, še enkrat podarjam v primeru, ko imamo narekovajih idealne operacijske očevalce, torej samo v tem primeru govorimo. Tako da, takšno vezje, ko smo tukaj narisali, se potem v praksi dejansko uporablja kot diferencijator vhodnega signala. Tale faktor tau tukaj, to pomeni, da imamo potem še neko dodatno, recimo temu mirano ojačanje, nekaj veste ojačanje signala, nek faktor tau, s katerim se potem še pomnoži v bistvu izhodni signal. Torej, tu potem v bistvu vidimo, da je res, verjetno nam tukaj še en sorazmernostni faktor manjka, ki smo ga takrat prejšnjič vpeljali pri idealnem diferencijatorju, če se spomnite, nekaj K smo označili, pa se ne spomnimo, ali je bil takrat v števcu ali v imenovalcu, tako da mogoče je pravilne. Zdaj, dokaj seveda ne vidi, zdaj bi izgledalo takole, kot da je zdaj izhodna napetost, če takole pišemo, da potem so enote napačne, ampak tisti K sorazmernostni faktor je prišel še s tem, ne, s to prenosno funkcijo idealnega diferencijatora, to mogoče še preverite, mogoče s prejšnjimi zapiski, tukaj tu nam še en faktor manjka, samo zaradi enot se hitro vidi, da nam manjka en faktor. Tale H tukaj na levi nima enot, tukaj na desni pa ima tale tau enota. Ne? Samo toliko, če je to pozorilo. Ampak glavno je ta ugotovitev, da je prenosna funkcija tega veza tukaj je res enaka prenosni funkciji tega idealnega diferencijatorja. Tako da zdaj naslednje primere, ki bomo naredili pa hitreje, s tem, da bomo pač uporabljali te dve lastnosti, ki smo jih tukaj za analizo, torej, da smo pogledali, kakšna je napetost na, recimo, v tem primeru invertirajočem vhodu in pa da upoštevamo še, da dobeni tokovi ne tečejo na vhode. Zdaj, to je bil za en način, kako lahko analiziramo, da smo rekli, smo pogledali, v kateri smeri tečejo tokovi, pa smo potem ustrezno upoštevali, da mora biti njuna vsota enaka nič in potem ustrezno izrazi za napetost pa za impedanco. Za naslednji primer bom pokazal pa še en drug način, kako lahko analiziramo brez privzetka, v kateri smeri tok teče. Tako da, zdaj, ker je ura 3,
Če se strinjate, potem bi naredili tako ponovadi potem 15-minutni odmor. Pa potem nadaljujemo čez 15 minut. Se strinjate? Ano, tis nekaj še vprašal. Ja, samo sekundu, da dam glasneje, povejte. Uh-huh. Ja. Mene zanima, kakšen smo že uporabili argument, ko smo rekli, da bo tok v smeri izhoda nič? Ja, ni pravega argumenta, prav zares, to je kar privzetek. Torej, pri vseh analizah, ki opravljamo, privzamemo, da proti izhodu ni dobenega toka. To je kar privzetek. Tako da lahko bi se predstavljali takole tudi, da bi rekli, da tukaj na izhodu to napetost merite z idealnim voltmetrom, ki ima vhodno impedanco neskončno, da potem doben tok ne teče v tej smeri. To je dejansko privzetek, tako da lahko tukaj napišemo. Pri vseh teh analizah, teh vezi, ki delamo, je to privzetek. To se dejansko vedno tako naredi. Tako da potem v praksi, recimo, če bi zdaj ta diferenciator, mogoče bomo kasneje en primer samo skicirali, če ta diferenciator bi uporabili, da bi tukaj desno še neko drugo veze bilo, potem seveda ta prenosna funkcija, ki smo tukaj izpeljali, ne bila več pravilna. Ne? Če bi nek tok tekel še v tej smeri, ker tukaj smo prezirali, da tok i vjuga ne teče v tej smeri. Torej samo privzetek torej, pri vseh teh analizah. Uh-huh. Okay. Hvala. Kaj pa mogoče še, kako pa si pa sploh predstavljam, kako zdaj teče ta tok, se pravi, ta IR zdaj kaže glih v nasprotno smer, ne? Ja, ja. Kaj pa, kam pa poja, pa gre pa... Mogoče še počakajte na naslednji primer, mogoče v naslednjem primeru bo bolj jasno oziroma bo lažje, zato ker tukaj smo zares privzeli, da teče v tej smeri tok. Ne? Zdaj takole je, da tile operacijski očevalci so samo idealni tokovni viri, to meni, da iz njih vedno mora tok teči v tej smeri, ne morejo, torej tok v tej smeri ne teče pri idealnih očevalcih. Torej, tukaj ni toka, torej nujno mora ven iz tega očevalca tok teči. Zdaj, če smo prezeli, da potem ne teče v tej smeri, potem mora nujno v tej smeri, kaj sem narisal, teči tok. Aha, se pravi pa IC kaže v drugo smer. Zares, a kako? Ker smo pokazali, da IC plus IR, da sta skupaj nič, no? Se pravi moramo enega obrati. Kolikor imamo zdaj tle narisali. Ne, zato ker doben tok tukaj v tej smeri, torej tukaj doben tok ne teče, tukaj je tu notar, ne? Zdaj, če bi tukaj, to je zdaj vprašanje, kako v tem definirate te tokove, smeri tokov, pa te pasje napetosti. Tako, ko smo mi tukaj definirali te pasje napetosti, da tok teče vedno od više napetosti proti nižji, ne? Nižja tukaj je teh nič voltov, potem je tole pravilno, tako, ko sem tukaj napisal. Se, kako pravim, mogoče bo lažje potem razumeti, potem še pri naslednjem primeru, ko bomo tistega, ki vam dejansko svetujem analizo, da se kar privzame, da teče tok ves čas v isto smer, se bom mogoče potem pri naslednjem primeru pokazal. Ok, prav. Da ne bom tukaj zdaj še enkrat prekorisal. Okay. Okay, tako da potem čez 15 minut, slabih 15 minut potem bomo naslednji primer, ki bo pa itak potem integrator, ne, v tem primeru, moče samo še tole napišem za naprej. In tu potem nadaljujemo čez 15 minut. Slabih 15 minut. Torej ok, hvala. 24. Takole. Zdaj ostali smo pri tem vprašanju, glede teh tokov, mogoče. Še predno gremo na tale integrator. Zdaj, tako, ko smo tukaj narisali smeri tokov, to je zdaj v bistvu potem ta izraz tukaj za vzhod, vsoto teh dveh tokov, da je enak nič, to v bistvu izhaja zdaj iz, čisti po Kirchhoffu, da če imate recimo eno, mogoče te napišem komentar, torej, če imate zdaj neko vozlišče, tako je vozlišče tukaj, ker je ta zelena puščica, pa je v to vozlišče, recimo, da tečejo tokovi, pa jih označimo recimo I1,
pa I2, pa potem teče I3 iz tega vozlišča, potem velja, da je mora biti vsota vseh tokov, ki tečejo v vozlišče, mora biti enako toku, ki teče iz vozlišča. Ne? To pomeni, da mora biti I3 nujno enako I1 plus I2. In zdaj v našem primeru tukaj sta tale I1 pa I2, to sta tokova, ki teče, da v tole vozlišče je tale tok skozi kondenzator, pa tale tok skozi opor. Tale tok I3 tu spodaj v tem primeru bi bil pa tok, ki bi moral teči iz tega vozlišča v vhod tega invertirajoči vhod, ki pa smo rekli, da ga ni, da je enak nič. Zato tega potem dobimo tole našo, da je tok skozi kondenzator plus tok skozi upor mora biti enako nič. Torej, iz tega izhaja tale enačba tukaj zgoraj. Zdaj, to, kar bom pa zdaj pokazal, ta način reševanja ali pa iskanja te rešitve je pa drug. Je pa malo drugačen. To bomo pa zdaj na tem integratorju pokazali. Torej, integrator je podobno veze, kot smo ga tukaj narisali za diferenciator, samo če zamenjamo upor pa kondenzator. Torej, če damo kondenzator v negativno povratno zanko. Torej, če se tukaj narišem na hitro tole skico, da imamo potem torej tukaj najprej upor R, potem imamo tale operacijski ojačevalec, tukaj minus plus, tole je ozemljeno. Tukaj je izhod v tej povratni zanki, negativni povratni zanki, pa imamo potem kondenzator s kapaciteto C. In tukaj tudi najprej, kaj ugotovimo, je najlažje najprej pogledati, kaj se dogaja z napetostmi, torej kje ne poznamo napetosti, v kateri točki ne poznamo, je torej ni eksplicitno napisana, je tale tukaj, ker je vozlišče, ampak iz lastnosti operacijskega ojačevalca potem vemo, da je tukaj virtualna nička, ker je tale neinvertirajoči vhod je ozemljen, torej mora biti tukaj tudi nič voltov. Mimo grede, to, kaj zdaj mi tukaj govorimo, da mora biti tukaj nič voltov, ker imamo tukaj zdaj neki odziv, zdaj, lahko si predstavljate takole tale veze. Zdaj v nekem trenutku vhodna napetost je enaka nič, torej bomo tudi na izhodu imeli nič seveda. Potem pa pripeljemo od nekaj časa te nič vhodno napetost na tole veze in je jasno, da se bo tale izhodna napetost še nekaj časa spreminjala. Torej nekaj časa bomo imeli neki prehodni pojav, ampak vse te primere, kaj mi tukaj gledamo, je po nekem dovolj dolgem času, ko ti prehodni pojavi izvenijo. Zdaj, v primeru takšnih operacijskih ojačevalcev so ti zelo kratki, tako da zelo hitro dosežejo tisto končno, recimo, stacionarno stanje. To je to, kaj tukaj računamo dejansko. Da tukaj potem zares nič voltov, ne? Recimo v tem primeru. Torej, tole prvo, kaj ugotovimo, kaj se dogaja z napetostjo. Potem pa je glede tokov, bomo pa tukaj zdaj drugačen prizetek naredili in sicer recimo, da ne vemo, v kateri smeri teče tok, pa bomo kar pač prizeli, da teče zdaj od vhoda tukaj proti ničli, ne naprej, da teče torej v tej smeri tok, torej tok I, ampak zdaj, ko prije do tega vozlišča, se bo razcepil v to smer navzgor, recimo v tole povratno zanko, pa tukaj desno. Zdaj desno ne more iti, ker to je zdaj lastnost operacijskega ojačevalca, tako da bi bil potem naš prevzetek, da tok teče kar potem v tej smeri. Takole, da teče. Čeprav vemo iz lastnosti, torej prvo pogoja, da tok proti izhodu ga ni, pa da tale operacijski ojačevalec tudi toka v njegov vhod ni, tako da dejansko, če vse te stvari bi upoštevali, potem seveda tako ne bi narisali, ampak če tole privzamemo, pa upoštevamo lastnosti tega veza, torej kar se tiče teh napetosti, bomo dobili direktno rešitev, ki nam bo povedala, da tok skozi kondenzator ni v tej smeri, v kateri smo prevzeli, ampak je v nasprotni smeri. In sicer prvo, kaj smo ugotovili, torej pri tem nastavku je, da je tok skozi upor enak toku skozi kondenzator, ampak moramo upoštevati smer, ki smo jo tukaj prevzeli. Torej, kaj bomo napisali je sledeče, da tale tok I, ki smo ga tukaj napisali, je enak toku skozi tale upor, to je pa padec napetosti na uporu, to je pred uporom minus za uporom, torej vhodna deljeno z upornostjo tega upora, je enako, tako ko smo tukaj prevzeli toku skozi kondenzator, ampak je zdaj napetost pred
temle kondenzatorjem pa po, torej pred napetost, torej napetost pred kondenzatorjem je nič voltov, torej moramo zdaj napisati nič voltov minus, to je dejanski padec napetosti preko kondenzatorja minus, napetost tukaj za kondenzatorjem je pa izhodna napetost, deljeno z impedanco kondenzatorja. In tukaj dobimo tale minus, ki nam direktno potem pove, da je, v, če priznajmo, da v tej smeri teče tok, je dejansko narobe, mora teči v edine napetosti, ne, v nasprotni smeri. Ne. Tako da bomo dobili zdaj v tem primeru, seveda dobimo isti rezultat, če bi zdaj upoštevali to analizo, ki sem zdaj pokazal, če priznajmo, da v tej smeri tok teče pri prejšnjem temle diferencijatorju, bomo dobili enako rešitev, seveda. Tukaj, zdaj, ker delamo drugo veze, bomo zdaj dobili seveda drugačno prenosno funkcijo, ampak lahko preverite, da če priznate, da teče tok v nasprotni smeri, to skozi tole negativno povratno zanko, da boste dobili enako rešitev kot tukaj, kar smo tukaj napisali. Zdaj, ampak to, lahko še nekaj vprašam? Ja. Ampak to, kar zdaj kaj le pri komentarju, ki smo rekli, okay, to, kaj i tri nič, se pravi v vozlišču, ja. A nas to nič ne skrbi, da se bo poj naboj tam nabiral? Tukaj, v tej točki? Ja. Ne, to je direktno iz to je Kirchhoffov. To je direktno iz Kirchhoffovega. Zdaj, ne vem, kako se napiše Kruhova, ampak ali je to še en H? Po Kirchhoffu je tole. Da je vsota vseh tokov v mora biti enako tokovom, ki tečejo iz vozlišča. Tako da to mora veljati. Zdaj, če je I3 ja. Enako nič, ja. Potem mora biti I1 enako... Ja, sej, tukaj potem dobimo, ne, da je I1 enako potem minus I2, ne, potem ko je I3 enako nič. Ja, tam men tam zgleda v tisti zgornji sliki, pokaj da oba tečeta v isto točko. Mene sam to me ni da čudim. Oba takova, tečeta v isto točko. Pa ne teče ven. Sam to je mene spredil. Aha, razumem, ja. Samo sekundo. Ampak se verjetno se to... Se tukaj tudi, zdaj ste enažve, ja. Verjetno so to vse izmenične napetosti, kako. Pa je to v vsakem primeru so to izmenične, to je res, ja. Ampak zdaj, če pač priznajmo, da teče v tej smeri, ne, potem se tukaj tudi potem dobimo, da je tale IR potem enako minus kaj se tiče smeri, ne? No, se je točno to, se pravi, IC bi pa kazal v drugo smer, zares. Zares, ja, zdaj, tako, ko smo tukaj privzeli, morda, ja, se strinjam, ja, ja. Se, to direktno potem, če pravilno zapišemo enažbe, tako smo tukaj napisali, potem moramo dobiti rezultat, ki nam bo potem povedal, v kateri smeri tokovi tečejo, ne, pravilno. Zdaj, če smo mi privzeli, da teče IC v tej smeri, pa IR v tej smeri, ne, po ta enažba potem povedala ravno tole, ne, da je IR minus IC. Imamo tvari minus predznak tukaj. No, vse to me zanimljamo, ja. Samo pomembno je, da potem, če prizajemo v kakšnih smerih tečejo tokove, da potem pravilno zapišemo tudi te pace napetosti. Ne. Ker če bi potem narobe napisali drugače, ne, potem teh predznakov ne bi dobili pravilnih. Ja, to pa ja. Ok, no, se zanimljamo. Samo to je treba se upoštevati. Ne. Ok, tu zdaj dajmo samo še hitro napisati za tale integrator, potem prenosno funkcijo, ki je potem u izhodna deljeno z u vhodno, tako vedno. In to je zdaj v tem primeru enako minus impedanca kondenzatorja deljeno z upornostjo R in tukaj potem lahko zapišemo, da to je enako minus ena z i omega RC, upam, da tukaj spodaj še vidite, je enako minus ena deljeno z, ups, to je i omega tau. In to je spet, tale ena z i omega je potem prenosna funkcija idealnega integratora. Zdaj tudi v tem primeru potem lahko pokažemo, da je tole tukaj, da je potem bolj pravilno, da tole tukaj je sorazmerno z minus ena z tau krat prenosna funkcija idealnega integratorja. Tukaj. Torej, tale ena z i omega smo prejšnjič pokazali, da je prenosna funkcija idealnega integratorja. Potem pa še dva primera, zdaj poglejmo. In sicer
primera, ko imamo dejansko ojačanje, v smislu, da bi zdaj želeli vhodno napetost ojačati za neki faktor samo. In sicer je to potem, imamo dva načina, dve vezi. Eno je invertirajoč ojačevalec, oziroma včasih rečemo invertiran ojačevalec, ali moče boljše invertirajoč ojačevalec. In sicer je sestavljen iz dveh uporov različne upornosti. Torej, vez je takole. Imamo vhodno napetost. Tukaj imamo upor R1, recimo, potem imamo spet podobno kot prej tale operacijski ojačevalec. Neinvertiran vhod je ozemljen. Tukaj zdaj v tele zanki povratni pa imamo potem še en upor R2. Torej nekaj takšnega. Torej, prej smo imeli tukaj kondenzator, zdaj imamo pa en drug upor R2. In tu tudi potem podobno lahko zapišemo, ker imamo tukaj nič, ker je ozemljen tale neinvertiran vhod, imamo tukaj tudi nič voltov. Potem pa lahko zapišemo za tokove, torej skozi R1, imamo potem U vhodna deljeno z R1. Mora biti enako, zdaj nič minus u izhodna, torej dobimo tukaj minus u izhodna deljeno z R2. Torej to je zdaj tok. I teče tukaj v tej smeri. Ne? Dobimo tole in zdaj iz tega dobimo potem, da je prenosna funkcija za tale invertirajoči ojačevalec je potem enako spet u izhodna z u vhodno in to je potem enako minus R2 deljeno z R1. Tako da je tem zdaj ta faktor ojačanja tukaj je tale R2 z R1. Tale minus tukaj pa pomeni v bistvu, da imamo neki fazni zamik. Tale minus bi se potem v faznem zamiku skril. Če se spomnite, smo rekli, da če gledamo samo ojačanje, kakšno je, torej recimo na primer Bodejevem diagramu, imamo potem absolutno vrednost prenosne funkcije. Zdaj, absolutna vrednost te prenosne funkcije je samo R2 z R1, tale minus pa je potem se skriva potem v faznem zamiku 1i delta, ker je očitno potem konstanten, ne? Ker je neodvisno od frekvence. Torej, tole je invertirajoči ojačevalec, torej, če bi želeli ojačati za nek faktor R2 z R1, potem pa imamo še neinvertirajoči ojačevalec, torej ojačevalec, ki pa še ne ponuži še s tem faktorem minus 1. To je potem še četrti primer vezja uporabe, to je neinvertirajoči ta je pa zdaj malo drugače ideja in sicer imamo najprej tukaj operacijski ojačevalec. Imamo zdaj tukaj plus, tukaj minus, smo zdaj zamenjali ta dva vhoda. Tukaj imamo zdaj na tale neinvertirajoči vhod, vodimo vhodno napetost. Tukaj imamo izhodno napetost, potem pa tukaj vežemo dva upora, R1. R2, to je ozemljeno in tole točko tukaj vmes med njima vodimo potem nazaj na tale invertirajoči vhod. Zdaj v tem primeru pa lahko takole pogledamo, da tudi vsaj dva načina sta, ampak najhitreje je verjetno takole, da spet upoštevamo lastnosti idealnega operacijskega ojačevalca, tako da vemo, da če je zdaj napetost tukaj na temle neinvertirajočem vhodu u vhodna, potem bo po nekem dovolj dolgem času, ko se bo tole vse skupaj stabiliziralo, bo tudi tukaj u vhodna na temle invertirajočem vhodu, to pomeni, da imamo potem v tej točki tudi u vhodno, to je samo tale žica vmes, napetost bo tukaj enaka, potem pa še tok tukaj na izhodu, tukaj imamo nek tok ven, a ne, tukaj smo rekli, da doben tok ne teče doben tok v tale vhod, to pomeni, da potem mora tok teči v tej smeri. Torej v tej smeri teče tok navzdol skozi R1 in R2, to pomeni, da se ta R1 in R2
spet v tem primeru zaporedno vezana. Tako da, ko potem zapišemo za tok I skozi tale prvi upor R1 imamo zdaj padec napetosti je v izhodna minus v vhodna preko tale upor R1 z upornostjo R1. Tok skozi R2 bo pa kar v vhodna deljeno z R2, ker je tale druga strana tukaj je ozemljena. Torej dobimo tale izraz. Potem pa spet iščemo razmerje u izhodna z u vhodna, pa dajmo mogoče najprej z R1 pomnožiti, pa tole u vhodno damo na desno, pa dobimo potem izraz za u izhodno. Je enako pa tukaj na desni potem u vhodno lahko izpostavimo, pa nam ostaja 1 plus R1 deljeno z R2 v oklepaju in je potem takim prenosna funkcija. Za tole vezje je enako kar 1 plus R1 deljeno z R2. Tukaj potem vidite, da v tem primeru je pa tole res neinvertirajoči ojačevalec. Imamo spet ojačanje, ki ga lahko si izberemo z izbiro teh upornosti, teh dveh uporov in pa tale predznak bo vedno pozitivno, torej zato je potem tale neinvertirajoči ojačevalec. Pa še mogoče en primer, ki ga boste mogoče kje še kdaj zasledili, je pa mogoče najbolj enostaven primer uporabe, je pa napetostni sledilnik. Za napetostni sledilnik pa je veze zelo enostavno dobenih pasivnih elementov, samo operacijski ojačevalec. Torej imamo tukaj zdaj vhodno napetost, tukaj imamo operacijski ojačevalec, plus pa minus, tukaj imamo izhodno napetost in potem vodimo izhod nazaj na tale invertirajoči vhod, in potem zdaj že vemo, da je zdaj v tem primeru iz lastnosti operacijskega ojačevalca je potem takem izhodna napetost enaka vhodni, ali pa če bi želeli, lahko tudi napišemo prenosno funkcijo, ki je kar enako ena. Zdaj ne vidi, to ni najbolj uporabno. Zakaj bi bilo to uporabno, če se napetost tukaj nič ne spremeni na izhodu, ampak spet lastnost, ki jo izkoriščamo pri napetostnem sledilniku, večinoma je ta, da je spet tale vhodna impedanca tukaj v tale vhod, v neinvertirajoči vhod je zelo visoka, tako da praktično v realnem primeru nimamo dobenih tokov, ali pa so zelo majhni tokovi, torej vidi, da primeru doben tok ne teče v tej smeri. Tako da lahko efektivno s takšnim napetostnim sledilnikom lahko dva dela nekega vezja lahko med sabo ločimo. In sicer na primer, primer uporabe, ki bi lahko taki napetostni sledilnik uporabili, je, ki se mogoče tudi malo navezuje na tisto vprašanje glede tega toka tukaj, da doben tok ne teče proti izhodu, da pri vseh teh analizah to privzamemo, bi bil recimo primer, naprimer takšen, da bi imeli naprimer vezje, tega zdaj ne bomo analizirali, ampak bomo samo skicirali, da bi imeli recimo dva low pass filtra. Imamo tukaj upornost R1, C1 in potem pa še kar naprej še en low pass filter, pa tukaj izhodno. Tukaj C2. Zdaj, če bi samo takole si pogledali to veze, ki imamo tukaj narisano, bi lahko rekli, da je morda imamo tukaj je en low pass filter, ki ima recimo prenosno funkcijo H low pass filter 2. Tale tukaj levo bi tudi prepoznali, se nekaj takšnega smo narisali kot low pass filter, pa da imamo tukaj enakamo tale indeks, ampak zanima nas pa seveda celotna prenosna funkcija, torej zanima nas tale H, tega celotnega vezja. H je U izhodna z U vhodno,
In potem bi morda naivno, ker bi rekli, da se če tale prvi del zgleda kot low-pass filter z indeksom 1, ta low-pass filter 2, da bi potem kar rekli, da je potem celotna prenosna funkcija kar produkt obeh prenosnih funkcij, ampak seveda tole ni res. Ne. Torej tole ni res, zaradi tega, ker kot prvo je, torej za tale drugi del tukaj, na to, kar sem z rdečo okrožil, tole se res obnaša kot low-pass filter za R2 pa C2. Ker imamo pač tukaj neko vhodno napetost, tukaj recimo, če tukaj označim z UX, tukaj vmes, ne, imamo kot vhodno napetost UX in tole bo res potem na izhodu, samo za tole veze se bo res obnašalo kot low-pass filter. Tole veze tukaj na levi, pa smo mi prevzeli, da doben tok ne teče proti R2. Ne? Tukaj, ko smo analizirali, se spomnite, smo rekli, da proti UX, torej v tej smeri, tukaj, v tej smeri, da doben tok ne teče. Ampak zdaj v tem primeru, ko imamo takšno veze, pa tok seveda teče. Zdaj tega ne moramo kar potem prevzeti, da je tole kar produkt prenosnih funkcij dveh low-pass filtrov, če imamo takšno veze. Takšno veze, ko imamo tukaj narisano, je potrebno posebej potem spet analizirati na podoben način, ko smo analizirali do zdaj, s tem, da upoštevamo, da se tukaj v tem vozlišču še tok razcepi, torej da tok teče v tej smeri navzdol, pa še tukaj desno, v tole vezje. Da potem vidimo, kakšna je napetost UX iz tega izrazimo lahko. Če pa želeli samo poenostaviti, recimo primer, da bi potem, kdaj se pa množi, potem bi pa lahko takšne napetostne sledilnik vmes vezali. Torej v primeru, da imeli pa vmes vezan napetostni sledilnik, potem pa bi tale produkt bil res, bi bila pravilna enačba tale produkt. Torej, če bi imeli pa naprimer takšen primer, da imamo tukaj U vhodna, tu R1, tu kondenzator C1, pa uzemljeno, pa tukaj zdaj vmes vežemo ta napetostni sledilnik. Pa tukaj potem naprej imamo R2, U izhodna, C2, pa tukaj ozemljeno. Zdaj v tem primeru pa velja, torej še vedno je napetost v tej točki tukaj, ki smo z UX označili, je tukaj še vedno tudi UX, pa tudi tukaj bo UX. Torej, kaj se tiče napetosti, nismo nič spremenili, ko smo dodali tale napetostni sledilnik. Kaj smo pa spremenili je, da smo zdaj efektivno v bistvu ločili tole levi del vezja tukaj z indeksom 1 od tega vezja z indeksom 2. Tako da zdaj v tem primeru lahko oboje prepoznamo kot tole tukaj je prenosna funkcija za low-pass filter z indeksom 1, torej tole je zdaj res, tole pa že prej bilo res, da je to, tukaj je pa prenosna funkcija za low-pass filter z indeksom 2. In zdaj v tem primeru, ko imamo tale napetostni sledilnik, potem pa je res celotna prenosna funkcija tega vezja je kar produkt. To samo toliko omenjam, da moramo pač biti pazljivi, da ne smemo v splošnem prevzeti, da se prenosne funkcije, to je 2, kar množijo. Tako da je treba potem po potrebi vsako veze potem posebej obravnavati. To samo kot komentar bolj ali manj pri napetostnem sledilniku. To je to za nekaj takšnih primerov, ki se jih pogosto sreča, torej tile napetostni sledilnik, ojačevalci, integrator, diferenciator. Zdaj mogoče še pogledamo še en primer naloge. Bomo šli kar na nov list, ker bomo rabili malo več prostora. En primer. Sicer je tole, kaj bomo zdaj narisali, je instrumentacijski ojačevalec. Teh instrumentacijskih ojačevalcev obstaja več vrst, več načinov, kako jih lahko naredimo. In tu je zdaj eden, ki ga bom zdaj skiciral in je sestavljen iz dveh operacijskih ojačevalcev. Torej, imamo najprej en operacijski ojačevalec tukaj, plus pa minus, oba vhoda. Tukaj imamo zdaj prvi vhod, prva napetost U1.
Tukaj imamo izhodno napetost, potem pa imamo tukaj vezanih več uporov. Takole. Drugi upor. Še tretji. Še četrti. In tale je zdaj ozemljen tukaj. In tukaj recimo, da tale uporna ima R1 upornost, tale ima R2. Tukaj bomo pa označili recimo z R3, bomo damo kar takole R3 pa R4, kar takole navzdol tele upore označiti. Potem pa vodimo napetost tukaj nazaj na tale vhod, invertiran vhod tega prvega operacijskega ojčevalca tukaj. Potem pa imamo tukaj še en operacijski ojčevalec. Izhod semle, plus pa minus, ko imamo še en vhod, ki ima pa neko drugo napetost U2 in pa to napetost v tej točki potem vodimo nazaj v invertiran vhod drugega operacijskega ojačevalca. Torej, to je zdaj skica takšnega instrumentacijskega ojačevalca in zdaj je treba pokazati, da je v bistvu tale izhodna napetost. Torej, kaj je naloga, te je pokazati, da to res deluje kot takovane instrumentacijski ojčevalec, oziroma, da je izhodna napetost sorazmerna z razliko U1 minus U2, oziroma še dodatno vprašanje je, kakšni so pogoji ali pa, recimo, da ima tako reči, kakšni naj bodo upori, R1 do R4, to je neko enačbo, iščemo za te opore R1 do R4, da bo tole veljalo. Da bo veljalo, da je izhodna sorazmerno z razliko teh dveh različnih vhodnih napetosti U1 pa U2. Torej, v bistvu, kaj iščemo je prenosno funkcijo, ki nam bo povezovala, niti ni nujno prenosno funkcijo, ampak iščemo izraz, ki povezuje izhod napetost z obema tema dvema vhodnima napetostima. In kot rečeno, že prej je mogoče vedno najlažje pričeti takole, da pač upoštevamo v vsakem primeru lastnosti operacijskih ojačevalcev in zdaj najlažje najprej mogoče pri napetostih pričeti. Torej, kje napetosti ne poznamo, so tukaj pri tehle vozlišči, torej to niso podane, ampak vsaj dve napetosti tako je lahko napišemo, ker je to lastnost teh operacijskih ojačevalcev. Če je zdaj pri tem prvem v tem vhodu, torej neinvertirajočem vhodu napetost U1, potem vemo, da bo tudi tukaj na invertirajočem napetost U1, to pomeni, da imamo tukaj v tem vozlišču napetost U1 in podobno potem velja tudi za tale drugi ojačevalec U2. Edine napetosti, ki je zdaj tukaj trenutno ne poznamo, bomo pa označili z recimo UX, to je pa v tem vozlišču tukaj. To je pa UX, ki ne poznamo. Potem pa še pogledamo, kaj pa glede tokov, lahko rečemo, zdaj rekli smo, da v vhode tukaj teh operacijskih ojačevalcev ni dobenih tokov, tako da lahko zapišemo sledeče, da bomo imeli skozi upor R1 in pa R2 enak tok, torej v tej smeri bo zagotovo tekel tok in to recimo dajmo označiti z, ne vem, recimo IV juga. In pa zdaj, ker tudi tale tukaj deluje kot nek generator, to pomeni, da bo tekel tudi iz tega izhoda ven nek tok, bo tudi tok skozi R3 pa R4 enak, ampak ne bo nujno enak IV juga. Torej, zato smo zdaj različno označili ta dva tokova. Torej, zagotovo lahko rečemo, da bo skozi R1 pa skozi R2 enak tok tekel, zato smo to označili kot IV juga, pa skozi R3 pa R4 bo enak tok tekel, ki ga bomo pač označili z istežica. Torej, IV juga pa istežica ne bo sta enaka, ker imamo tukaj še en vir dodatno, ne, tale operacijski ojčevalec. In potem se lahko lotimo za tele analize tega vezja. In sicer, mogoče najlažje začeti pri tem spodnjem delu tukaj, torej pri tem drugem operacijskem ojčevalcu, tukaj imamo napetost U2, zato ker, če natančno pogledamo, je v bistvu to, da kaj bom zdaj obkrožil, torej tale del tukaj je v bistvu
neinvertirajoči ojačevalec. Torej, tole, ta del veze je neinvertirajoči. Torej, to, kar smo prej, malo prej imeli narisano. S to razliko, da pač imamo zdaj upore R3, R4, pa U izhodna je zdaj UX. Tako da, tega zdaj v tem trenutku ne bomo še enkrat analizirali, lahko pa, morda zavajo, da bomo še enkrat tole pogledati. Torej, za tale del bi lahko kar direktno upoštevali, kako se obnaša neinvertirajoči ojačevalec, bomo pa zdaj še enkrat tole skupaj naredili. Torej, tok skozi R3 pa R4 je enak in bomo dobili potem enačbo, da je tok skozi R3, ki je enako od tale UX, ki ga ne poznamo, minus U2 deljeno z R3 je enako U2 minus nič deljeno z R4. Potem zdaj iz tega dobimo izraz za UX, ki ga ne poznamo. To je UX, bomo zdaj izrazili in dobimo, da je enako U2 krat 1 plus R3 deljeno z R4. Torej, to smo dobili zdaj izraz za tole napetost UX. Potem pa še moramo povezati tole izhodno napetost z, najbrž z UX bomo nekako povezali. Ne? Torej, preko tega toka U vijuga, ki teče skozi R1 in R2. Torej, tale nam pove, torej, da je tok enak skozi R1 in R2, da sta R1 in R2 v tem primeru zaporedno vezana, ne? Da je enak tok. Zdaj, v tem primeru za tale zgoren del, pa kaj lahko zapišemo neko podobno enačbo, te, ko smo tukaj za spodnji del, ampak s to razliko, da imamo zdaj tukaj za oporom R2 neko napetost UX, ki ni enaka nič. Tako da tale zgoren del se ne obnaša enako, kot smo naprej napisali za neinvertirajoči ojačevalec, ne popolnoma. Tako da še nek zamik bo v napetosti najbrž. Tako da pogledamo, kaj dobimo za tale zgornji del, torej za tale prvi, tole veze tukaj z tokom I vijuga. Tukaj pa dobimo, da je, mogoče tukaj dopišem, torej tole tukaj je bila enačba za I strešica, tole zdaj pa je enačba, ki dobimo za tokove I vijuga, oziroma tok I vijuga. Skozi R1 bo tok enak U izhodna minus U1 deljeno z R1, skozi tale drugi upor bomo pa dobili, da je enaka U1 minus UX deljeno z R2. In lahko zdaj iz tega izrazimo U izhodno, ker konec koncev iščemo neki izraz v tej oblike, da bo U izhodna neka funkcija napetosti U1 pa U2. Tako da pravzres ne bomo napisali prenosne funkcije tukaj, dovolj je samo izraziti U izhodno. In zdaj v tem primeru dobimo, da je U izhodna enaka torej z R1 pomnožimo, pa potem tale U1 dam na desno stran, pa ga izpostavim, pa dobimo U1 krat 1 plus R1 z R2. Potem pa imamo tukaj še en minus R1 deljeno z R2 krat UX. Torej, v primeru, ko smo analizirali neinvertirajoči ojačevalec, kjer je bila ta napetost v tem primeru, ko smo jo z UX označili, je bila nič, je bila tale ozemljitev, ne? Potem tega dodatnega člena tukaj seveda nismo dobili in je tale, samo tale prvi člen ostajal. Ne? Tale, samo tale prvi člen se skriva neinvertirajoči ojačevalec, tukaj imamo pa potem še nek zamik napetosti, v bistvu neki offset napetosti tukaj desno. Ne? Tako da smo dobili tale izraz za U izhodno, UX smo izrazili zgoraj, torej tale UX bomo stavili v tole enačbo in bomo potem dobili enačbo za U izhodno, to, kaj iščemo, ki se izraža kot U1, kot odvisna od napetosti U1 pa U2, torej obeh vhodnih napetosti. Tale prvi izraz, tale prvi člen lahko prepišemo, imamo U1, 1 plus R1 z R2, imamo pa tukaj minus, UX smo pa tukaj zapisali, tu pa imamo tale U2, potem pa R1 z R2 krat 1 plus R3 z R4. Torej, tole smo dobili kot rešitev za enkrat, za poljubne vrednosti uporov R1, R2, R3 in pa R4. Zdaj, ker pa zahtevamo, torej, iščemo torej rešitev, torej, iščemo pa rešitev oblike, da je U izhodna sorazmerna z razliko napetosti U1 minus U2, torej dejansko
definicija instrumentacijskega učevalca, torej da imamo ojačene dveh razlike, dveh vhodnih napetosti, dveh vhodnih signalov. Kaj moramo zahtevati, da bomo lahko takole zapisali tole rešitev? Je čisto enostavno, tale faktor tukaj pred U1, tale oklepaj, mora biti enak temu. Torej, če tole ta faktor označim recimo z A, pa tale z B, moramo potem zahtevati, da je A je enako B. Da bomo potem lahko ga izpostavili, da bomo potem dobili nekaj, kaj je sorazmerno z razliko napetosti. Ne? Tako da to nam bo potem dalo pogoj za upore R1, R2, R3, R4. In če zdaj tole naredimo, da vidimo, da pogledamo, kaj bomo dobili, torej A enako B, na levi imamo torej A enako 1 plus R1 z R2, na desni pa imamo, dajmo kar tole pomnožiti, tale R1, R2 dajmo v tale oklepaj, bomo dobili R1 z R2, krat 1, tole ostaja plus R1 z R2 krat R3 z R4. In se nam potem tale R1 z R2 se nam odšteje. In dobimo potem samo izraz, da je tale produkt, tukaj R1 z R2 krat R3 z R4 mora biti enako 1. In dobimo potem pogoj, da mora biti potem očitno recimo R3 z R4 mora biti enako R2 z R1. Torej, ko bo tole veljalo, potem bo izhodna napetost sorazmerna z razliko U1 minus U2, pa dajmo samo še potem zapisati pri tem pogoju, torej, ko tole velja, kaj dejansko tem dobimo na izhodu, torej, kakšna je napetost na izhodu. Imamo v izhodno, to ostaja. Zdaj, zelo enostavno je seveda, ne rabimo zdaj vstavljati tega pogoja, zdaj, ker smo si pomagali s tem, da smo tale prvi člen tukaj označili z A, tale drugi faktor tukaj pri U2 smo označili z B, pa smo zahtevali, da A je enako B, pomeni, da lahko samo tale NA izpostavimo, ker B je itak enako A pri tem pogoju, pa dobimo potem tale recimo A krat U1 minus U2, pa A je potem tukaj napisan, torej A je pa 1 plus R1 z R2 krat U1 minus U2. Torej je tole potem v bistvu rešitev. Torej to je zdaj izhodna napetost v odvisnosti od obeh vhodnih napetosti U1 in pa U2 in smo pokazali, da je zdaj tale, za tale instrumentacijski ojčevalec izhodna napetost res kot prvo sorazmerna za razliko obeh vhodnih napetosti, plus imamo še nastavljivo ojačanje z izbiro teh oporov R1 pa R2. Seveda, tole pa mora veljati, ne? Ne morejo biti kar poljubni. Tole mora veljati, da je R3 z R4 enako R2 z R1. Torej, ta razmerja oporov mora biti takole definirana. Samo v tem primeru potem tole veze deluje kot instrumentacijski ojačevalec. A je bil tale primer razumljiv? Torej, uporabili smo lastnosti operacijskih ojačevalcev. Kaj se tiče napetosti, smo rekli, da so potem napetosti na vhodu vedno enake. Torej, eno napetost pri obeh smo poznali, potem smo iz tega lahko takoj napisali, kakšna je napetost če na drugem vhodu, na invertirajočem. Potem smo lahko zapisali, da so napetosti ustrezne tudi tukaj v tem delu vezja, ker je tukaj samo pač tale direktna povezava. Potem pa smo morali samo še upoštevati, da doben tok ne teče, moče lahko tudi tole skiciram, da se samo spomnimo, da v tej smeri tukaj je tok I je enako nič, pa v tej smeri tukaj je tok I enako nič. In potem mora to veljati, kaj smo tukaj napisali. Zato, ker imamo tukaj iz izhoda ven, pri obeh imamo neke tokove, ni dobenih tokov proti izhodu. Pomeni, da mora tok nujno teči v tej smeri. Oziroma, kaj je pomembno je, da ugotovimo, da je tok skozi R1 pa R2 je enak, ki smo ga označili za I vijuga, in pa da je tok skozi R3 pa R4 enak, ki smo ga označili za I strešica. In tem posebej lahko izrazimo te tokove z napetostmi pa z temi upori.
in potem poiščemo izraz za vzhodno napetost. Je bilo razumljivo? Ne, ni bilo v redu. Je bilo, ok. Se potem, čez kakšen teden bom dal spet, tako kot sem dal primere rešenih kolokvijev, prvih kolokvijev bom pa tudi objavil potem primere rešenih drugih kolokvijev, tam bo tudi potem še kakšen primer vezja skupaj z rešitvijo za vaditi, ne, objavljeno. Tako da zdaj glede na to, da je ura že 4, bomo potem zdaj kar v bistvu počasi, oziroma bomo zaključili za danes. Zdaj, kaj nam tukaj še ostaja, tako da to bomo volili potem še verjetno več kot eno uro naslednji teden uporabiti. Tako da bomo potem še naslednji teden še se ukvarjali z temi odzivi vezi oziroma senzorjev, filtrov na periodične signale in sicer bomo tukaj še pogledali za naslednjič en splošni primer negativne povratne zanke, kako lahko rešimo in pa še primer resonančnih vezij si bomo pogledali, kako lahko analiziramo. Tako da to bomo potem še naslednjič naredili, potem pa zadnja dva tedna, pa potem gremo na statistiko. Tako da to je to potem za danes in se potem naslednji teden spet slišimo. Jaz sem še eno vprašanje. Ja? Če lahko še enkrat pojasnite, zakaj je dobro, da ima operacijski učevalc čim manjšo izhodno impedanco. Ja, zdaj, zakaj je to dobro? Ja. V bistvu v tem primeru, če ima majhno izhodno impedanco, potem v principu rečemo, da deluje kot nek idealni tokovni vir. Tako da potem lahko, ne glede na to, kaj boste dali vi, kaj boste vezali na izhodu, kakšno vezje z neko svojo impedanco, bo brez težav tale, če deluje kot idealni tokovni vir, potem kakšnekoli tok bo generiral, bo dejansko potem proizvedel na samem izhodu. Zdaj, kar se tiče te analize, ki smo jo tukaj delali, nismo nikoli potrebovali te lastnosti, da je dejansko idealni tokovni vir. Vse, kar smo potrebovali pri analizi, je samo, kar se tiče tehle vhodnih tokov v njegove vhode, pa kar se tiče napetosti na obeh vhodih v primeru, ko imamo negativno povratno zanko. Torej to, da je majhna izhodna impedanca pri analizi ni pomembna. Bolje v sami praksi potem pomembno. Ugodno, ne, niti ne pomembno, ampak ugodno, da ima majhno izhodno impedanco. Da potem v bistvu ne vpliva njegova. Če bi imel tukaj recimo neko izhodno impedanco, potem nezanemarljivo, potem bi morali v tej negativni povratni zanki, kako se tudi tako predstavljate, bi morali potem tukaj še upoštevati še njegovo impedanco. Ne bi tukaj zdaj gor risal, mogoče tukaj na koncu. Ja, pa imamo še dodaten padec napetosti. Ja, še dodaten padec napetosti, pa celotno upor, če malo predaleč. Tukaj zdaj v te negativni povratni zanki tukaj, ne? Potem bi morali upoštevati, tako ste rekli tukaj, da teče nek tok, bi imeli potem tukaj še en upor, mislim, da ne bom tukaj zdaj posebej skiciral, ker to zdaj že res dokaj specifičen primer. Tako ste rekli, bi imeli potem tukaj še en nek padec napetosti, ki bi ga morali potem ustrezno upoštevati, oziroma tale tok, ki bi tekel tukaj, ne bi bila potem samo v tej negativni povratni zanki, ne bi bila samo impedanca tega upora, zdaj v tem primeru, ki kažem, pa bi bila potem še potrebno upoštevati še impedanco, izhodno impedanco tega operacijskega očevalca. Tako da v principu, to, kaj sem prej rekel, da pri tej analizi ne upoštevamo, v principu smo upoštevali s tem, da nismo tukaj nič narisali dobene impedance. Ne. Smo rekli, da je v tem delu veze edina impedanca tega upora v tej zanki negativni. Znači v praksi bi pa najbrž, čeprav so, tako sem rekel, so zelo majhni upori, tudi v praksi so miliomi, tako da običajno jih potem kar v analizi se vedno tudi realnih tehle ojačevalcev se jih potem kar zanemari, se ne upošteva. Se nikoli ne riše tukaj zraven še nek upor, ki bi bil, češ, izhodna impedanca tega ojačevalca.
približno. A sem odgovoril približno? Ja, ja. Hvala. Okay. To, kar ste vprašali, je res že precej specifično vprašanje, že meji bolj na smer elektronike, torej prav uporabe za res. Mi zdaj tukaj bolj se učimo, ali pa kažemo, kako kot prvo enostavne idealne operacijske vrčevalce, torej veze z idealnimi operacijskimi vrčevalci, lahko analiziramo in v kakšni primeri se potem uporablja to, kar smo danes naredili, ti diferenciatori, integratori in tako naprej. Tako da je to potem. Ok, tako da potem se naslednjič spet slišimo, pa bomo potem še naredili še en primer negativne povratne zanke, ampak splošni primer, to je v bistvu brez operacijskega vrčevalca in pa še dva primera resonančnih vezij še moramo narediti, pa pokazati, kako se tam analizira v tistem primeru odziv. Ok, tako da potem pa se čez en teden slišimo, pa lep vikend, preostanek vikenda, tedna, ne vikenda. Ja. Ja, adio. Ja.